Torej, naredimo malo throwback na koronske čase, ko sem jaz prvič začel objavljati videe, pa ko sem naredil odgovor na un video od unih dijakov Zahtevamo šolo. Zdaj, starejši gledalci boste verjetno vedeli, v čem se je šla cela ta frka, zdaj za nove bom pa zdaj razložil. Torej, na tej točki, ko se je to dogajalo, smo mi dijaki bili že nekaj časa online, imeli smo pouk od doma in pol je meni moj editor poslal tale video od dijakov, ko so naredili to inicijativo Zahtevamo šolo in v glavnem oni so v videu govorili, koliko vsi dijaki ful hočemo, da se vrnemo nazaj v šolo, da se hočemo učiti, da nima veze, ne. In meni se je zdelo to tako max bullshit, zato ko valjda niso bili vsi dijaki, to je bila samo ena majhna grupca, skupinca dijakov, ki se je odločila, da bo ta video naredila. In sem rekel pač, to je bullshit, jaz bom naredil reaction na to. Zdaj, ta video je že malo starejši, ene dve leti je star, tako da ne vem, če bom vas držal, da ne bom to cringe vmes. Na Instagramu se je začela ponovno še ena aktivistična skupina, ki je že itak ni bilo dovolj, ne. Ej, že itak. Jaz ne moram, 10 sekund video, jaz se že ne moram več gledati. Le, koliko sem bil goofy, no. Le, to čela v glavo, burec. Dobro, sej, kada zdaj ni čela, no, mislim sam. Dobro, nima veze. Dokaz za to je že vaša odločitev, da bo letošnja matura kljub situaciji potekala skoraj nespremenjeno. Pač, a pa tako res niso se mogli potruditi, da bi bolj zgledali, ne, naprimer, da bi vsaj rekli dijakom, daj, vsaj delite se, da ne berete, ne. Vsaj, da bo malo bolj prepričljivo. Pa še te shit kamere smo imeli vsi takrat, ej, fuck. Naša izobrazba in razvoj stagnitirata. Ja, ja, to mi je pa prav vedel, to punce, zato ko verjetno, ne vem, a je ona narobe rekla ali je v tekstu narobe pisala, ona reče kaj, da stagnitirata, ampak pravilno je stagnirata in so se pol zaprkavali s te punce, mi je bilo kar bed. Nimamo časa čakati na umiritev. Nimamo časa. Svet nam ne bo prizanašal. Kva, ne, kaj? Odrak. Ko gufi, ko gufi, jaz ne moram. Kva sem izvajal, klele? Odraste že enkrat. Svet ni poln rožic in sončkov. Tukaj so vsi bogi mislili, da je svet lep in prijazen. To so kot romantični umetniki. Vsi bi... Romantični, koliko sem bil gufi, stari moj, no. Ne. Vsi se radi zatekali v nek izmišljen svet, kjer jim gre vse v prid. Destroy you with facts and logic. No dobro, ne bom zdaj celega videa kazal, sem kar bi pa reče izostavil pa tale konc. Joj, kako sem bil ponosen na tale konc, res sem bil. Lejte, seveda pogrešam druženje sošolci, pogrešam profesore, pogrešam celo šolo, ampak ne mi lagat, da pogrešate učenje. Jaz sem bil toliko ponosen na ta konc, ampak ne mi lagat, da pogrešate učenje, no. No, ampak v glavnem, ker je bila pol pora, ta video je na začetku dobil že kar nekaj ogledov, sam iz nule. Ampak pol se je pa zgodilo to, neverjetno. Mene je en sošolc poslal siol.net artikel, ko sem bil jaz gor. Pa ta video in tlele ga imam. Evo, mene je sošolc poslal tole. Slovenski najstnik raznel vrstnike s podporo ukrepom zaradi epidemije. Hashtag video. V obdobju epidemije koronavirusa se na spletu pojavljajo številni posnetki posameznikov, ki podajo mnenje glede ukrepov oziroma dogajanj v tem obdobju, ne. In pol tole je bilo objavljen sem gor, video je bil priložen in to je eksplodiralje. Povsod je bilo, še drugi mediji so začeli objavljati, te pore povsod se je govorili o tem in zaradi tega je tudi pol video dobil toliko ugledov na konc koncev, ne. Pač realno povsod se je govorili o tem videu in toliko enih svešnih komentarjev je nastalo, realno debate so se dogajale, kar se meni zdi vrhunc, pa to je bil, to bo verjetno vrhunc mojega življenja, je tole, da sem, da sem bil front page na Nova 24, to je verjetno, jaz pravim, da to je vrhunc, ne, to je vrhunc mojega življenja, od tega, odkar sem bil front page na Nova 24, gre live sam še takole, sam dol gre. Ampak, kar pa je še bolj od tega, da si bil enkrat front page na Nova 24, je to, da si bil dvakrat front page Nova 24, no way, dude. Kar dvakrat sem bil, pa ne sam, da sem bil dvakrat front page, je tako una, ta največja slik sem bil klele gor.
Čez nekaj cajta so pa pol mene, pa še tega majstra, ki je začel to inicijativo z Zahtevamo šolo, spravili skupaj na debato, ki se je predvajala na tretjem programu. Zdaj, o tem še na svojem kanalu nisem govoril, ampak sem na Instagramu takrat objavil, tako da to je pa čisto nova zadeva. Kle pa tega pa sploh še ni bilo predvajeno na mojemu YouTube kanalu. V studiju sem povabil dva gimnazica, obiskujeta drugi letnik gimnazije, v studiju je Lars Podkrajšek, dober večer, in Nejc Urbanija. Lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Taki sodijo v šole. To se ve, da ni res, ne? Jaz si želim vračanje v šole, jaz menim, da dijaki in šolari spadamo v šole, ne? Kar sem jaz izpostavil je sicer to, da si želim vračanje v šolo, pogrešam šolo, pogrešam druženje, pogrešam učitelje, ampak to je bilo zdaj že 3 tedne nazaj, ne? Pod trenutno epidemiološko sliko sem menil, da še ni čas za to. O, tudi, ne vem, kaj sem se krat izvajal. Ne, mislim, sej, sem imel takrat mnenja, valjda so se moje mnenje, čez čas malo spremenile tudi v tej sami situaciji s korono. Ampak tole pa tako kar smešno videti, da folk je ful resno ne vzel, ne, mislim. Zdaj, če pogledaš, kaj objavljam na YouTube, malo bolj goofy so zdaj, ne. Ja, jaz sem prijem se šel v to debato, sem si prav rekel, ne bom govoril In bolj pridem v debato, valjda sem živčen, in začnem govoriti na mest Začnem govoriti ne, tako da sem čez celo debato sem ne govoril. Ne. Na začetku so nekateri mediji sporočali, da je protestiralo več kot 70 tisoč dijakov, kar je pa dosti ironično, ker dijakov je samo okoli 70 tisoč. Koliko sem bil ponosen na tole. Prav uničil sem ga z dejstvom. Ampak že, če gremo pogledati videe, ko so na YouTubu, pa so te všečki, ne, ima njihov video 90% nevšečkov, medtem ko moj odgovor na njihov video ima pa 80% všečkov. Seveda to zdaj. Ampak to pa je res drugač, ne. To sem pa opazil. Evo, to je moj video. Odgovor na Zahtevamo šolo ima 1000 lajkov, jaz sem govoril všečkov, ker nisem Se mi je zdel, da tretji program je tako gledal, sem tako 70 ali 60 let plus starejši. In sem mislil, oni ne bojo zastopili quite a like. In moj video ima 1000 lajkov tale. Evo, medtem, kaj njihov video imel tako res, kaj je to, 90% nevšečkov. Se sprašujete, a sem jaz res slabši od ljudi, ki mi pišejo grde stvari? Kaj se je vam? Bilo je veliko podpore, bilo je pa veliko tudi teh temnih plati. Seveda, ne. Mislim, Seveda, ne, spet ne. Moramo plačati, ker se javno izpostavljamo, ne. Lejte, jaz sem za pravico do prostega govora, če mi kdo kaj grdega pove, seveda se bo v tem človeku kaj mislil, ampak kdo sem pa jaz, da bom to probil zatreti, ne. Seveda, veliko je bilo pozitivnih komentarjev, veliko ljudi, ki mi je pisalo, se je z mano strinjal. Zelo veliko ljudi je pa pisalo grde stvari. Ne, to pa je res. Po eni strani je bilo ful veliko ljudi, ki se strinjal, po drugi strani je bilo pa ful veliko ljudi, ki je pisal take grde stvari. Ampak so, mislim, grde stvari. Komentari, ko so jih eni napisali, so bili brutalni, tako da jih gremo zdaj pogledati. Evo, jaz sem se izbral hle 9 komentarjev, ki sem jih učpadal, pa sem naredil tier list, pa jih bom zdaj postavil v vrstni red, koliko mislim, kjer so najboljši. Evo, prvega imamo. Ti odgovarjaš, sem nisem videl nobenega, da bi vprašal. Zdaj, ta komentar je specifično, pač, bil je objavljen 2 leti nazaj, ampak mi je specifično zaradi tega všeč, ki je bil pred svojim časom. Zato, ker po tem, mislim, zdaj, ne vem, kaj par mesecev, je nastala ta šala, ko te nekdo ti nekaj pove, pa da mu ti prebijaš, kdo te vprašal. Tako da, on je bil pred časom, zato se mi zdi, da tale spada vsaj v dober roast. Evo, pol drug. Meni je bolj spomljiva pleša, saj veš, kot neki kult se to širi. Najprej predsednik vlade, potem že ministr za zdravstvo. Dobar, ja, moja pleša žal ni imela čisto s tem, da ima King Janez Janša isto plešo, čeprav mi je pa zelo všeč, da mečava. Tako da ta je tako, no, ta je nekaj vmes, nič posebenega. Tako da ga bom dal v lahko bi bilo bolj. Aha, pa sem imel še enega pozitivnega vrgo slov. Nej, odlično! Vse izrečeno, nedvomno, temelji na odličnem znanju inteligenci.
Ja, ki jo nosiš v sebi in kaže na to, da si sposoben razmišljati svojo glavo. To se je spremenilo v zadnjih 2 letih. Pogumno nadaljuj tudi naprej v življenju, kajti na mladi svet stoji, na žalost ne na men. Smo rekli včasih, glasujem zate, da naj se širi tvoja in ostalih modra beseda po vsej Sloveniji, kralju, po vseh družbenih kanalih in po vseh medijih. Dobar, tega sem noter vrgu, zato kar mi je bil všeč, ker je bil realno tak lušen pozitiven komentar. Ampak, ni bil pa dober roast, tako da, down bad, sorry. Ejo, ta je dober, A so ti odrezal po en las za vsako besedo, ki si jo narobe izgovoril, jajce mož. Ta je prvi kot prvi originalen, dober je pa še smešan, tako da, mislim, zakaj ga ne bi dal kamor drugan, kakor, bum, direktva insane kategorija. Če bi uporabljal malo kmečke pameti, ne bi trosil takih debilizmov. Fucking nazi skinhead. Ok, ta mi ni toliko všeč, zato ker, rekel mi je, fucking nazi skinhead. Zdaj, nisem ne eno, ne drugo, nažalost, tako da, gre v... Down bad, puši kurac. Problem je, da težko verjamem, da tale mulc ni astroturf od SDS-a. Obrite glave in nošene baret, ko nisi zaposlen v vojski policiji, je de facto uniforma naše neonaci mladine. To sem pa pazil, skozi sem je primerjal, zmerjal, spoh ne vem, kaj ne rečem, da sem nek naci, skinhead, karkol, da sem poslanc od SDS-a, jaz sem en random 16-letnik, ki sem mu je zdaj un video zahtevamo šolo kar nekaj, pa sem mogel narediti reakcijo na njihov video. Moraš malo paziti, kako se predstavljaš javnosti. Bom še počakal malo, da me prepriča drugače. Ta je da spet nič posebenega, no, tako da down bad. Evo, pol pa, zdaj ne vem, a je ta komentar začel vse? Torej, jaz sem pri 16-ih sem bil že max plešast in folk ni mogel verjeti, da sem jaz 16 pa da nimam las. To, preprosto tega niso mogli verjeti. In zdaj ne vem, a je tale ženska bila prva, zdaj ne vem, ampak vem, da je bila ena baba na Facebooku, ki je ugotovila to, ne. Sem za šolo, eni ste takoj popljuvali, fanta, res je 1999-letnik, a ni več dijak, ampak študent na fakulteti za kemijo in kemijsko tehnologijo. Je pa očitno bloger in je podal svoje mnenje, dobro, to nima iz... Kar je fora? Jaz imam očitno enega majstva, soimenjaka, ki ima isto ime, pa isti primk, in na Facebook, in on pa hod v neko fakulteto, pa za kemijsko pa to pizdrijo. In ena baba na Facebooku je šla to iskati in je najdela tega majstra, ki se pač, ki je ista nec urbanija, in je mislila, da sem to jaz. In pol je bila cela ta teorija, da jaz sploh nisem dejak, pa da sem jaz res poslanc od SDS-a. In pol sem rabil reakšen še nares na to. Pa pač povedati, ne, to ni res, jaz sem res 16 let sem dijak, čeprav ne zgleda tako. Tako da ja, očitno sem bil takrat najstarejši 16-letnik, ja. Tako da, kam bi ga pa poslal, definitivno gre v bolnic, mislim. Ali gre, zdaj ne vem, ali bi šel v insane, ali bi šel v bolnic. Mislim, toliko enih teorij je prišlo ven iz tega, meni se zdi, da gre v insane, zato ker pač začel se verjetno vse s tem komentarjem, pa koliko enih teorij sem imel pol ljudi, da sem jaz 22, pa ne vem pa še. Grda čela, zabita glava, samo delaj se norca, ti bojo nabijali kmalo teste v tvojo grdorit. Ok, to je kontekst na to, da so, ne vem, je bilo na Kitajskem, so ljudem vzemali une teste čez ritno odprtino. Dobar, ta je originalen smešan, je. Grd čela, zabita glava, tudi tako zelo dober, tele besede skupaj povezuje, tako da meni se zdi, da tale gre v dober roast. Zdaj, zadan, ti si pa cepec prve klase. Kaj ni nad zagovort, bonus. Zdaj pa za konc bi pa pokazal še eno stvar, eno toliko spektakularno zadevo, ki verjetno ni naredil noben v Sloveniji, poleg mene. Isto se tiče glede te debate, ki sem imel, ampak tega ni noben opazil, razen verjetno tako, jaz pa moja friend grupa. Zdaj da malo konteksta, predem pokažem klip. Jaz, ko sem to delal, čeprav zgleda, kaj da sem namerno naredil, realno nisem. Jaz nisem pomislil, da bo to nastali iz tega, ampak je. Evo. Še dve drugi, ne? Ena pot, druga pot, tretja pot. Če ena ne gre. Evo. Jaz sem na nacionalni televiziji, na tretjem programu, žal ni bil prvi, sem pokazal sredinca. Insane. Jaz, kad sem,
Jaz ne vem, kaj sem s prvci delal, ampak jaz tako naredim in bum, sredinca pokažem. In sam tako sem se zavedel, to sem skril valjda, ne, ampak mislim, koliko ljudi lahko sploh reče, da je na nacionalni televiziji pokazal sredinca, mislim. To je pa moj biggest tako, weird flex, ki ga imam. Zdaj ne bom kazal cele debate, ker je 40 minut dolga, tako da če hočete umreti od cringe-a, lahko verjetno na MMC-u najdete v arhivu nekje. Za ta video je pa to.